V današnjih gorenjskih poročilih vam bomo predstavili tri knjižne novosti. Z nami je Nina Tavčar, lepo pozdravljena. Torej, kaj je zdaj novega, najbolj zaželenega in najbolj branega v vaši založbi Felix? Ja, v bistvu so to tele tri knjige, ki sem si jih jaz izbrala, ki so meni zdaj trenutno pač res tako zelo dobre. Sicer sama berem bolj kriminalke, trilerje, pa pač seveda biografije, predvsem pa ker sem bolj rocker po duši, itak, Freddie Mercury. Brala sem knjigo in gledala film. Odlična knjiga. Biografija legendarnega pevca. Ja, ja. V bistvu napisala jo je rockerska novinarka Leslie Ann Jones. Ona je v bistvu jih spremljala od samega začetka, no, in je z njimi tudi spletla tako res prijateljske vezi. V bistvu knjiga pa opisuje predvsem delovanje skupine v 80-ih letih, ko so v bistvu bili že na robu razpada, pa pol kako so spet z nastopom Live Aid, da se zbližali, pa pač potem, ko je Freddie Mercury dejansko zbolel in pač tudi njegova smrt. Se pravim, priporočam vsem, da ste rockeri po duši. Že film je sedaj bil veliko super, ja, prejeli so, mislim, da celo 4 Oskarje, tako da res, tudi Freddie Mercury je bil en tak, mislim, legenda, no, živa legenda, lahko rečemo, ki bo itak še ostala do ne vem kdaj. Ja, tako da. Vabljeni k branju. Ja, vabljeni k branju. In seveda tudi v ostalih dveh knjig. Ja, se pravim, pa imam pa še 2 kriminalke oziroma 2 trilerja. En je Pacient od nemškega avtorja, ki piše psihološke srkljivke. Je to naša 8. knjiga, ki je šla pri založbi Učila. Zaslovel je s knjigo Terapija. Malce težke knjige za poletje so izbrali. Ampak ljudje radi berejo tudi to. Ja, zato, ker dejansko te povlečejo, pa do konca ne veš, recimo, kdo je morilci in te toliko zanima, kako se bo to vse skupaj razpletalo, da pač ne moreš knjige odložiti z rok. No. Tudi Chris Carter je zelo poznan Chris Carter, avtor. Ja. Letos naj bi baje prišel v Slovenijo, če se ne motam. Ste kaj lepega zopet organizirali? Ja, upam. Upam, da ga bom spoznala lahko. Ja, Chris Carter. To je pa 10. knjiga v seriji detektiva Roberta Hunterja. Gre pa v bistvu nadaljevanje za knjige Zli um, tako da tisti, ki boste želeli to knjigo prebrati, priporočam, da preberete še Zli um, zaradi tega, ker v bistvu se tukaj spet nekako srečata 2 lika. Na eni strani imamo detektiva Roberta Hunterja, na drugi strani pa v bistvu tega serijskega morilca Luciana Foltera in one dva sta bila v bistvu v študentskih letih sostanovalca. Tako da ponovno srečanje. Robert Hunt lovi svojega bivšega sostanovalca iz študentskih dni. Tako da priporočam res obe dve knjigi, ker sta fenomenalni. Vlečeta te do konca. No? Če pa mora biti zanima gledalce kaj drugega, pa vabljeni. Ja, imamo pa pestro izbiro res knjig za različne okuse, res, tako da mislim, da se za vsazga nekaj najde. Na plaži ne bo dolg čas. Ne, definitivno ne. Veselo branje in prijetne urice ob knjigah založbe Felix in vabljeni v njihove knjigarne ter preživite prijetne dni.